Kako se spominjate svoje začetke pred 15 leti, ko gledate zdaj nazaj? Začetki so bili težki, težko smo se prebijali skozi koncerta, skozi koncerte oziroma festivale, skozi vseh teh 10 let, ko smo imeli festival na leto. Delali smo komade, veliko pesmi, ravno zaradi festivala. Ja, v bistvu je zgodba čist prijateljska. Ne? Z Mihom in Rekom Petkom smo se spoznali in tukaj so začetki, ne, festivali so prišli malenkost kasneje, ampak še danes je ista volja in prijateljstvo, kar v ansambli, za mnoge ansamble, največ pomeni prijateljstvo. Prvo je prijateljstvo, potem prije glasba in ustvarjanje, lastni sklad, da daš svoje srce noter, potem se ostalo steče. Če ni prijateljstva, ni glasba, to je Zelo lepo si to povedal in to se tudi čuti, da ste dobri prijatelji.